kako se ti je zdel današnji večer? Fajn, fajn, nisem imel nekih pričakovanj, ker se sploh nisem vedel, kam prihajam, ampak sem bil kar zadovoljen z izkoriščenim prostim časom. Super se mi je zdel, tako kot vsi filmski festivali do zdaj. Odlično. Si že bil na prejšnjem? Jaz sem že bil na prejšnjem in bom tudi na naslednjem. Zakaj pa si prišel, kaj te je priključalo? Prišel sem na povabilo prijatelja, ki je tudi eden izmed nastopajočih v filmu. Pač moje sošolke so organizatorke in na podlagi tega tudi jaz vem za ta festival. Kateri film pa ti je bil najbolj všeč? Pa zakaj? Od tujih filmov Lipstick, ker se mi je zdel, da nosi neko sporočilo v sebi, izmed domačih pa Kreten pred mano. Najbolj všeč mi je bil prvi film, tisti o dveh majhnih otrocih pa o babici, ko je umrla. Tak. Se te malo dotakne. Zaradi sporočila. Ja, zaradi sporočila in zaradi same, kako je posnet, kako je zaigran, zelo realistično vse. Kako bi pa s petimi besedami na primer opisal današnji večer? S petimi besedami. Ja, ne vem. Filmski večer v kinu Udarno.